Zdravo, sem Goran Dragić in takrat, ko nimam treninga v Ameriki, v prostem času rad preberem žurnal 24.si. Zelo vesela sem, da ste zopet z nami, zelo sem vas pogrešala, vam pa želim v prihodnje ogromno uspeha in lepih, močnih, dobrih zgodb. Zdravo, sem Primož Kozmus. V preteklosti sem na Zicerem bral v žurnal 24.si in se veselim, da bo ponovno prišel na splet. Sem Luka Mezgec. Zelo se veselim, da bom lahko spet bral spletni portal žurnal 24.si. Bodite najbolj ažurni še naprej.